Dobrodošli v meditaciji za drugo sakralno čakro. Ta se nahaja ob hrbtenici, nekaj prstov pod popkom in predstavlja drugega od sedmih glavnih energijskih središč v našem telesu. Je sedež naše kreativnosti in užitka. Danes se bomo povezali z njo, jo aktivirali, očistili in njeno energijo razlili po vsem telesu. Začeli bomo s dihanjem, nadaljevali z njeno semensko mantro vam. Sledila bo minuta meditacije v tišini, ob glasbi, ki bo oglasila našo drugo čakro. Sedemo se tako, da nam je udobno. Lahko sedimo po turško ali na stolu, tako da so stopala na tleh. Naredimo globok, sproščujoč vdih in izdih. Z vsakim vdihom opazujemo hladen zrak, ki vstopa v naše telo in širi naš prsni koš. In z vsakim izdihom se osvobajamo napetosti, posledic stresa. Z vsakim izdihom dovolimo mislim, da odidejo. V naslednjem globokem vdihu v sebi začutimo, sem kot voda. In z izdihom zrcalim vse, tako kot je. Vdih, sem kot voda. Preveva me mir in izdih, stvari srcalim take, kot so. Globok vdih, sem kot voda in izdih, preveva me mir. Stvari srcalim take, kot so. Ko vdihneš, si predstavljaj, da vse telo postane kot voda, svobodno je, pretočno, popolnoma sproščeno. Povej si, čutim mir. Odsevam stvari take, kot so. Vdihneš, vidim se kot vodo. Globok izdih, čutim mir. Odsevam stvari take, kot so. Čutim mir. Odsevam stvari take, kot so. In tako dihaš še minuto. Vdih. Vidim se kot voda. Globok izdih, čutim mir. Odsevam stvari take, kot so. Nasmehni se. Nasmehni se v ledvicah. Nasmehni se v jetrih.
Nasmihni se v trebuščku. Popelji vso svojo pozornost v območje druge čakre. Nahaja se ob hrbtenici, nekaj prstov pod popkom. Ko vdihneš, pelji pozornost v to točko svojega telesa. Vizualiziraj oranžno, čudovito oranžno kroglo v tem predelu svoje hrbtenice. Globoko dih, krogla se razširi. Globok izdih, toplota iz te krogle steče po vsem telesu. Čuti, kako vstopa vse telo, vsako celico. Dovoli, da se ta oranžna kreativna energija razlije po vsem telesu. Z vsakim vdihom oranžna krogla postaja vse večja in večja. Globok izdih. Energija se razlije po vsem telesu in ga izpolni z oranžno energijo in svetlobo. Globoko dih, dovoli, da energija vstopa v tvoje telo, v območje druge čakre. Razširja se, vse bolj žari. Globok izdih. Energija steče po tvoji hrbtenici in te izpolnjuje s kreativnostjo, strastjo. Nasmehni se. Semenska mantra druge čakre je vam. Ko jo poješ, bo ta krogla oranžne energije začela vibrirati in bo v tvojem telesu ustvarila še višjo frekvenco. Vam. Pozornost ohranjaj na predelu sakralne čakre, medtem ko podaljšuješ in mehčaš mantro.
Zdaj sledi tiha meditacija ob glasbi, pri kateri se bo čakra oglasila. Osredotoči se na drugo čakro in občuti glasbo, vibracijo zvoka, kako vstopa v tvoje telo. Dovoli, da pleše v njem. Globoko vdihni, vidim se kot vodo, globoko izdihni, čutim mir, odsevam stvari take, kot so. Vsaka celica mojega telesa je izpolnjena s kreativnostjo, čutim, da sem kot voda, ki teče svobodno. Zdaj podrgni dlan eno ob drugo. Ko se segrejeta, jo položi čez oči. Naj toplota iz dlani vstopi v tvoje telo, v tvoj um. Naj vstopa skozi oči. Nato nežno odmakni dlani in počasi odpri oči. Ko jih odpreš, se nasmehni stvarstvu. Svojim nasmehom ga naredi še lepšega. Izžarevaj to oranžno energijo v vesolje. Širi svojo kreativnost. Širi svojo strast. Širi svojo kreativnost. Širi svoja strast.